Dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v tem jesenskem sredinem večeru v naši tedenski izdaji. Tudi tokrat za vas zanimivi gostje, zanimive teme, veliko informacij in pa seveda sproščeno vzdušje, kot je za tedensko izdajo tudi že v navadi. Danes kot prvega gosta v našem studiju pozdravljam Egona Horvata iz Muzeja novejše zgodovine Celje. Dobar večer. Lepo pozdravljeni, dobar večer. Mesec oktober, sicer ga še čisto ni konec, ampak je pa že v zadnjih izdihljajih, počasi se bližajo tisti umirjeni prazniki, mesec november, ki je predpraznični mesec, lahko rečemo. Tako je. Ampak, Egon, o praznikih bova še midva v naslednjem mesecu. Zdaj le me zanima, v Muzeju novejše zgodovine Celje v preteklem mesecu si naštel kar nekaj dogodkov, s katerimi ste računali na to, da jih boste speljali in privabili kar mnogo obiskovalk, Se vam je uresničila želja? Tako je. Želja se nam je uresničila, napovedi so se uresničile. Moram povedati, da smo zelo zadovoljni z obiskom v oktobru, v mesecu oktobru, ki je tik pred zaključkom. No. Izpostavil bi recimo zanimivo dogajanje v začetku oktobra, ko smo imeli večer v muzejski kavarni, kjer je beseda tekla o kavi. Bil je zelo lepo obiskan večer. Izpostavil bi dogodke v sklopu dnevo Evropske kulturne dediščine in tedna otroka. Številni dogodki so se odvijali v sklopu obeh dveh obeležij. Potem bi izpostavil bi prvo glasbeno sobotnico, ki je za nami in prvo predstavo na Hermanovem odru, se pravi ti naši abonmaji, gledališki abonmaji so se pričeli z mesecem oktobrom in pa tudi par besed bi namenil tudi otvoritvi nove razstave občasne razstave 14-dnevne in sicer celjski taborniki so odprli pri nas in sicer tako so obeležili 50 obletnico taborništva v Celju. Super. Pestro in zanimivo, kaj ne da? Absolutno. Ljudje zadovoljni? Zelo zadovoljni, kar se najbolj vidi nekako na obisku. Tako, točno tako. Mesec oktober torej počasi že šteje tiste zadnje dneve kot nekatera drevesa s svojimi listi, a ne? Tako je. Zelo tako. Barvito vse skupaj. Mesec november pa, kot sem že prej omenila, predpraznični mesec, tudi začetkom mesec spomina vseh svetih, ogromno obeleži mesec november prinese. Kaj pa boste v Muzeju novejše zgodovine Celje pripravili v tem mesecu? Ja, nadaljujemo svojim delom, se pravi, mesec v novembru pripravljamo tako za najmlajše, kot tudi malo starejše številne dogodke. Odvili se bosta drugi predstavi na Hermanovem odru in glasbenih sobotnic in sicer že 10. novembra v soboto. Vas vabimo ob 10. uri na drugo predstavo abonmaja na Hermanovem odru in sicer se bo na vrsti predstavo Bonton za male lumpe. Tu bi še opozoril, da je tako vstop možen tako za abonmajem kot tudi z vstopnico, ki si jo lahko kupite v tednu pred predstavo. Aha. 14 dni kasneje, se pravi 24. novembra, pa vabljeni na drugo predstavo glasbenih sobotnic in sicer Lumpi, Škrati, Nagajivci in Sosedovi Šavljivci bodo nastopili in se predstavili najmlajšim, kot sem rekel, tudi tu lahko, abonma še vedno kupite v našem muzeju v času uradnih ur odprtja, se pravi od torka do sobote, nedelje. Možen je pa tudi ogled posamezne predstave. Super, se pravi pestro in zanimivo dogajanje. Tako je, to je za otroke, ja. Pa še pa za malo večje otroke, za malo starejše pa pripravljamo v mesecu novembru kar dva večera v muzejski kavarni in sicer oba večera sta posvečena obletnicam. Ja. In sicer najprej v sredo 14. novembra vas ob 18. uri vabimo na pogovor ob 50. obletnici nastanka teritorialne obrambe. Torej, v četrtek 29. novembra pa vas vabimo na pogovor ob 100. obletnici nastanka Jugoslovanske države. Ob tem bi še tudi omenil sobotno dogajanje 17. novembra in sicer bo na naši stalni razstavi Živeti v Celju. Pred muzejsko lekarno se bodo odvijale pripovedi o lekarništvu in sicer z Nušo Komplet Peperko in Tejo Peperko. Tudi sem ste vabljeni, to se bo, se pravi, 17. novembra ob 10. uri. Čisto za nakonec bi še vas pa povabil na začetku novembra, 6. novembra, v torek, ob 18. uri, odpiramo novo občasno razstavo in predstavitev stripa o Franju Malgaju. Aha. Razstavo si lahko ogledate do kulturnega
praznika, slovenskega kulturnega praznika, nekje do 8. februarja. Vljudno vabljeni, zanimiva razstava, ki jo bo spremljal čisto nekaj posebnega, strip. Zelo dobro, zanimivo, več stilov v enem, ne, združenih, lepo. Dobro, drugače pa vse informacije, kot Egon si že omenil, na, v vaši informacijski pisarni, ne, tudi, pa tudi na spletu. Na, ne, naši spletni strani in pa na vseh družbenih socialnih omrežjih, tako da vabljeni se nam pridružite, vabljeni tudi na ogled stalnih razstav, občasnih razstav. Odprti smo, kot sem rekel, od torka do nedelje, tako da vljudno vabljeni. Tako, tudi med počitnicami, ki zdaj prihajajo. Ne? Seveda, tako. Hvala lepa za tale obisk v našem studiju. Prijetne novembrske dni, pa dobro, uspešno izvedbo vseh prireditev, ki ste jih danes našteli. Pozdrav ekipi in kmalo spet na svidenje v naš studio, velja. Velja, hvala. Srečno. Srečno na svidenje. Tako, drage gledalke, cenjeni gledalci, v tokratni tedenski izdaji pa gremo zdaj tudi čez cesto v Celjski City Center, kjer so pred dnevi pripravili modno revijo jesensko, že tradicionalno stalnico njihovo. Tokrat je bila tudi modna revija obarvana, lahko rečemo dobesedno rdeče, z dobrodelno noto, več pa v prispevku kolega Andreja Krajnca. V celjskem nakupovalnem središču City Center so tudi ob začetku sezone jesen-zima pripravili tradicionalne modne revije. Na njih so predstavili modne smernice in ponudbo trgovin v centru, tako za odrasle kot otroke. Modno dogajanje pa je imelo tokrat tudi dobrodelno noto. Letošnjo jesensko zimsko kolekcijo so v City centru predstavili na kar 5 modnih revijah. Po 2 sta bili namenjeni športni in poslovni modi, kot vedno pa so sobotno dopoldansko modno revijo namenili otrokom. Vse pa so, poleg predstavitve najnovejših kolekcij, obogatili z dobrodelno akcijo. Smo obarvali modno revijo tudi z dobrodelnostjo, pozvali naše kupce, obiskovalce, da se štrikajo šale iz rdeče barve in teh je kar 30, ki jih bo možno pridobiti s prostovoljnimi prispevki, ki se bodo pa nabrali. V City Center Celje ta znesek podvojil in podaril materinskemu domu v Celju. Tudi letos so stilisti pobrskali po City centrovih trgovinah in iz najnovejših kolekcij ponudili najboljše kombinacije. To je namen modne revije, da predstavimo smernice in kaj vse nudi City center Celje v svojih 92 trgovinah. Ne pozabimo, da so te kolekcije ravno kar prispele, tako da za vsak okus in za vsako velikost nekaj. Modne revije so pa namenjene tudi temu, da tisti, ki imajo morda težavo pri kombiniranju zadev, da vidijo v bistvu se stav in je potem lažje kupovanje in to je pravzaprav tudi namen tega. In kot že omenjeno, so na vsaki od modnih revij predstavili tudi rdeče šale. Za dobrodelno akcijo pletenja teh šalov so v City centru navdušili varovanke doma upokojencev Šmarje pri Jelšah, po vabilu pa so se odzvale tudi City centrove sledilke z družabnih omrežij in zaposlene v centru. Spletle so kar 30 rdečih šalov. Nam poslali take torbice, igle noc za štirikrat in volno. In tako smo naredili šale, te rdeče. Ne? Smo kar uživali, zakaj bo išli ti šali, zelo. Ena so krve, jaz sem sam enega naredila, ker sem si roko poškodovala, sem pala, tako da nisem več. Ena je 3 naredila, ena 2. Rejc, vse so z veseljem delali. Rejc, to tako moraš biti ljubitelj štrikanja, pa znati moraš štrikati, ne. Jaz sem celo življenje, kot otrok že, manj da 8 let stara, sem začela že štrikati. Teda sem svoje otroke in vnuke, zdaj že prav vnuke, še zdaj štrikam.
Če boste pohiteli, vas morda na informacijah City centra v zameno za dobrodelni prispevek čaka še kakšen rdeč šal. Sicer pa so modne revije znova odlično uspele. Na otroški so poleg malih manekenov obiskovalce navdušile tudi plesavke plesnega studia Igen in pevka Anabel, ki je zdaj že kar stalnica otroških City centrovih modnih revij. Moram reči, da zdaj to je že drugo leto in občutek je fantastično, tako kot vedno s City centrom Celje že sodelujemo zelo kar nekaj časa. Lahko pa povem, da sem začela na temle odru in sicer pred parimi leti kot modelka, zato ker sem plesala za Igen. Tako da ja, sem že skozi tukaj. Moj stil je kar bolj ekstravaganten, kot mogoče vidite že po današnji upravi. Predlagam pa en topo zimski plašč. To je pa šal, evo ga, rdeč šal. Rdeča barva, je to vaša barva? Barva ljubezni, tako da ja. Bližajo se praznični dnevi, ki bodo v City centru še posebej čarobni. Tako kot ste vajeni od nas, ne pozabimo, da v leto imamo več kot 300 dogodkov, od raznih razstav, prireditev, glasbenih prireditev, modnih revij. Seveda ne pozabimo na naš tradicionalni božični sejem, ki se bo tudi odvijal z našo božično dekoracijo, tako kot v prejšnjih letih tudi Black Friday in še teh dogodkov, tako da do konca leta se bo še kar marsikaj dogajalo v City centru. Božično novoletni sejem bo svoja vrata odprl konec novembra, v teh dneh pa vabijo, da izkoristite medsezonske popuste. Presodi. Reagiraj. Spremeni. Začuti. Izberi zdaj. Izberi hibrid Toyota CHR. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Kako pravilno lepiti keramiko? Pri polaganju keramike razmere niso vedno enake, zato je potrebno s prstom preverjati nastanek kožice na površini nanesenega lepila. Lepilo nanesemo na toliko površine, kolikor ploščic lahko v tem času prilepimo. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Vabljeni v hotel in gostilno Triglav na Dobrni. Vsak dan nudijo pestri zbor malic, kosil in a la carte ponudbe. Za kvalitetno ponudbo skrbijo tudi z izborom lokalnih dobaviteljev živil, zelenjavo pa pridelujejo na domačem vrtu. V lepo opremljenem ambientu hotela in gostilne Triglav bodo svoj prostor našle tudi zaključene družbe do 70 ljudi, v moderno opremljenih sobah in apartmaju pa si lahko privoščite mirne počitnice ali pa poskrbite za namestitev vaših poslovnih partnerjev. Na Dobrno z razlogom. Hotel Gostilna Triglav. Celje, na Dečkovi cesti. Vabljeni. Zadetek v polno. Trgovine Jager. Športna.
prostorna, tehnološko dovršena. Nova Honda Civic, že od 17 990 evrov. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zdaj pa k naši naslednji gosti, ki jo lepo pozdravljamo v našem studiju. Alenka Gabrovec je z nami. Alenka, dober večer. Dobar večer. Alenka, tikali se bova, ker se že poznava dlje časa, pa tudi, če se ne bi, si zdaj v našem studiju že tretje leto, ko predstavljaš akcijo, ki se vedno zgodi pred novembrskimi dnevi, manj svečk za manj grobov. Akcija torej že tretje leto v Celju, najprej Alenka in dober večer. Dober večer. Tudi tokrat torej akcija, kar pomeni, da je bila v preteklih dveh letih uspešna in da z njo tudi nadaljujete. Zakaj gre? Povej še tistim gledalkam, gledalcem, ki morda prvič slišijo za to akcijo. Akcija Manj svet za manj grobov je sicer osnovana bila v Zagorju, ker so jo leto 2009 mladi v Zagorju dejansko začeli z njo. Ozadje je pa čisto preprosto prepričanje, da v bistvu za 1. novembra ne rabimo toliko svečk na grobovih, ampak glede na to, da ni samo to, so se te mladi odločili, da bi dal še tudi neke humanitarno akcijo, torej to ekološko-humanitarna akcija. Na državni ravni že letos poteka 10. leto, pa nam v Celju pa tretjo. In ja, prejšnje dve leti sta bile v Celju zelo uspešne. Vsako leto je bolje, ljudje so se že navadili in še prej smo sprav z akcijo začeli, sem že dobivala maile, a letos bote tudi popraševanje, ki lahko dobim za stavce, tako da v bistvu je to, zastaviti se sočutja, namesto svečke, se ne prodajajo, se dajajo, zaželjeni so prostovoljni prispevki. S temi prostovoljnimi prispevki pa potem pač vsako leto je neka rdeča nit in namenimo pač temu, kar je rdeča nit, ta denar. Tako. Zbrana sredstva letos namenjate društvu za svetovanje za laktacijo in dojenje, a ne, pri, za nakup pripomočkov, ki jih potrebujejo pri svojem delu. Torej, to je letos ta rdeča nit. Zastavice pa takšne, kot jih vidimo tudi tukaj na naši mizi. In Alenka, kako torej priti do zastavice? Se pravi, bistvo dobrodelno humanitarne ekološke akcije je to, da najprej zmanjšamo število sveč, ker nam tudi zaradi njih, dejansko tudi v Sloveniji, grozi ekološka katastrofa, slišimo zdaj v zadnjih dneh, ker se ogromno, ogromno sveč zvrsti. Takrat sploh ob teh praznikih in namesto svečke lahko za spomin vsem, ki jih ni več med nami, torej na pokopališče damo zastavico. Kje zastavico dobimo? Kako, Alenka, se promovirate, kje vas najdemo? Od sobote dalje bomo na mestnem pokopališču v Celju od 9. ure do 5. Vse do 1. novembra, še 1. november. Bo na zgornjem delu parkirišča stojnica, torej prostovoljcu, seveda, ja. Bo stojnica, prostovoljci, ki bojo pač nekako predstavili tudi podrobnosti projekta, delili te zastavice, tudi vas s čem pogostili in je to to. Eno, kar pa bi še želela tle povedati, je, ker me vedno pomnejo, da je slogan Manj sveč za manj grobov malo napačen in me potem sprašujejo, odkot to. V bistvu je, da manj svečk za manj grobov je v tem, da če je manj grobov, torej tudi manj svečk, ker je pa tudi ta rdeča nit akcija, vedno se kupujejo stvari oziroma se dajejo v namene, kjer ohranja življenje in od tot manj grobov. Je to ta slogana, ne? Tako. Zelo dobro, Alenka, kot ste omenili že 10 let na državni ravni, že tretje leto v Celju, uspešna akcija. Pa dejva povabiti vse naše gledalke, gledalce. Naj mogoče, čeprav pri Slovencih je tudi izjemna tradicija res prižiganje svečk na grobovih. Ogromno sveč že imamo, kljub temu, da že najdemo v ponudbi ekološke sveče, ampak vseeno to so materiali, ki onesnažujejo okolje. In morda gremo izven naših okvirov, pa mogoče tudi na mesto kakšne svečke damo zastavico, ker akcija je že toliko poznana, da bodo ljudje vedeli, da je to na mesto svečke, ne samo neka zastavica na grobu naših bližnjih. Vsekakor, torej
humanitarna nota je v tem, v tej točki tudi pomembna, ampak bolj kot humanitarna je ta ekološka. Ni toliko pomembno, koliko sveč je na grobu, kot pa, da so te dane iz srca in je lahko iz srca tudi dana zastavica. Torej, mogoče letos ena zastavica namesto ene svečke in počasi, korak za korakom, lahko pač ljudje pripomorajo k bolj zdravemu okolju, tako. Hkrati pa pač nekomu v pomoč, da bo lahko dlje živel oziroma tako. Da bojo društva, ki se ukvarjajo ali posamezniki z ljudmi in jih ohranjajo pri življenju, imeli pač več sredstev. Tako, da bodo lahko pomagali in ohranjali življenje. Ne? To je seveda tisto bistvo in s prostovoljnim prispevkom lahko k temu tudi mi pomagamo in tako res. Poskrbimo za mogoče manj smrti. Kako recimo Alenka še lahko pomagamo? Omenili ste, da lahko s prostovoljnim prispevkom pri vas dobimo zastavico. Prostovoljci bodo torej zastavice. Mislim, da ste bili tudi v kakšnih trgovskih centrih pa kje po ulicah. Vas, smo vas našli pa tudi na pokopališču, torej 1. novembra. Lahko pa tudi preko mobitela, ne? Seveda. Utipkamo in tudi tako pomagamo, ne? Seveda, na, pač v času 1. novembrskega časa, se lahko pošle SMS na 1919 svečka ali svečka 5 in s tem pač prispevajo tudi dodatno. En evro ali pa 5 evrov, ne? Seveda. Dobro. Ja, velja. Alenka, hvala lepa na tem mestu za to, da peljete to akcijo v Celju. Ste namreč koordinatorica akcija ne, v Celju. Kaj pa ljudje? Rekli ste, da odziv je dober, ampak sami verjetno ne morete ne, zdaj imeti pod kontrolo vseh teh zastavic. Na treh koncih ste sami težko. Potrebujete kakšne prostovoljce mogoče? No? Seveda, iščemo za... približno za soboto do podan, prostovoljca, ki bi bil pripravljen v mestnem jedru deliti letake. Hkrati pa tudi na mestnem pokopališču kak prostovoljec več, da imamo približno pokrito, da sta dva prostovoljca, ampak kakšen več bi se tudi prilegal. Je pa tako, da vsako leto dijaki zdravstvene šole v srednje zdravstvene šole v Celju pomagajo in tudi letos. In v bistvu so tako zelo odgovorni in so se tudi vsako leto pač sami javijo in tudi oni so že tretje leto z mano. No? Tako da je, po prostovoljcih je pa vedno popraševanje za te, ker je to obsežna akcija, zahteva dosti in vedno kdo zboli in je dobro imeti kako rezervo. Še kakšno rezervo, tako več vas je, bolj je veselo, ne? In sploh, če je to dober namen, je še toliko lepše in boljše. Seveda. Hvala lepa. Alenka, kako pa vas najdejo? Kje dobijo še več informacij? Morda, no sej, če se mi zdi, če že v splet otipkamo manj svečke za manj grobov, že kar dobimo dovolj informacij tudi. Obstaja spletna stran manj sveč za manj grobov, tudi na Facebook profilu imamo manj sveč za manj grobov in znotraj tega Facebook profila je možno tudi poslati kakšno vprašanje. Odgovorimo, smo ažurni. Hkrati pa, kar se tiče celjskega okrožja, če mi kdo piše na mail, torej alenka.gabrovec@afnaslovenec.org, tudi odgovorim, na kateri so že to naredili, tako da smo se že prednje, smo se našli, na, mislim, bo med stolnico. Ja, smo se že srečali, tako da lahko pač napišejo in že dobijo kako zastavico predano. Tako, super. Velja, jaz sem videla že tudi zastavice tudi po okoliških pokopališčih, ne samo v Celju, tako da akcija res gre kar široko navzven, kar je seveda tudi prav, pa želim, da bo letos jih še več teh zastavic in tudi tako. Torej, pomagamo okolju in torej, tudi Rdeči niti Društvo za laktacijo in svetovanje za dojenje. Hvala lepa, Alenka, za danes. Hvala za povabilo. Tako da jaz želim le eno uspešno akcijo, prijetne prostovoljce in pa najmanj prihodnje leto se spet vidimo. Srečamo. Hvala. Srečno. Srečno. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, toliko v našem studijskem delu, ko smo imeli v studiju goste. Zdaj pa gremo tudi na upravno enoto Celje. Načelnik upravne enote Celje, Damjan Vrečko, je tudi tokrat z nami. Na tri najpogosteje zastavljena vprašanja upravni enoti pa je odgovoril tokrat. Se vidimo in slišimo spet prihodnjo sredo. Lepo zdrav do takrat. Ali se lahko izda gradbeno dovoljenje tudi za del objekta? Gradbeno dovoljenje se lahko izda tudi za del objekta, ki pomeni funkcionalno celoto.
Gradbeno dovoljenje se lahko izda za del objekta, ki ne pomeni funkcionalne celote, kadar gre za gradnjo linijskih, gradbenih, inženirskih objektov. Kako je z izdajo gradbenega dovoljenja pri večnamenskih stavbah? Gradbeno dovoljenje za večnamenske stavbe se lahko izda na podlagi določitve pretežne namenske rabe objekta in podrobnega namena. Podrazred po klasifikaciji vrst objektov za najmanj 75% površine posameznih delov. Za preostali posamezni del je treba pridobiti dopolnilno gradbeno dovoljenje za opredelitev podrobne namembnosti. V kakšnem roku mora biti izdano gradbeno dovoljenje? Rok za izdajo odločbe je 2 meseca od vložitve popolne zahteve za pridobitev gradbenega dovoljenja. Če pa je potrebno usklajevanje z mnenjedajalci, pa znaša ta rok 3 mesece. We'll be right back.